Hola, živijo. Smo 14. malega srpana, nedelja, lokacija Hočko, Pohorje. Smo prišli do konca časov. Vojna poteka v duhovnem svetu in v fizičnem. Mnogo ljudi je obsedenih z demoni in duhovi padlih angelov. Mnogo ljudi pa je tudi presvetljenih z svetim duhom in so polni modrih misli, resnice in lepih načrtov za prihodnost Sloverajcev. Sloverajci bodo posadili 300 dreves vsak in od tega bojo živeli, jedli, se oblačili in imeli hišo. Vse, kar potrebuje Slovenija, je zdrava pamet Marjana Šarca, da v proračun ne piše 1 milijardo vsako leto za posaditev penzije v Sloveniji. In to se že dogaja. Marjan Šarc prihaja k pameti. In aretacije množične bodo kmalu izvršene v Sloveniji. Forum 21 in njihovih pomagačev za Sorosovo agendo, nov svetovni kaos, ki se v Sloveniji že izvaja od leta 2010, 2009. Se zapira vse za višjo zavestjo v psihiatrične ustanove, kjer jih dodatno mučijo z kemikalijami, izvajajo kemično lobotomijo, neplodnost in skratka držijo ljudi v bolanem stanju. Prišli smo do konca. V Sloveniji je že kar nekaj časa prisoten kanibalizem. V Pepsiju najdete splavljene zarodke, fetuse, pa še enih 50 artiklih. In prišli smo uradno do časov Noeta in Lota. Zato se ne čuditi, če bojo kakšni asteroidi dol padali z neba. Če bodo cela mesta uničena, če ne bo nobena gora ostala na istem mestu. Skratka, izpolnile se bojo vse prerokbe iz Razodetja, Mateja 24. In pripravite se na življenje brez elektrike, brez vode, brez trgovin, brez zdravil, brez nafte. Življenje v mestih je mrtvo. V hribih pa je še nekaj zdrave pameti, ki niso okuženi z sodomističnimi idejami LGBTQ. Bolniki. Tok za enkrat. Čuvajte se. Držite se Boga. Vsak, ki bo poklical Jezusa Kristusa, bo najdel rešitev. Jezusa pa naj kliče na samem v mislih. Niso potrebne glasne molitve. Sploh ne. Dovolj je iskrenost srca. Ajde, srečno. Dobro borbejte.